Hola, hola, mi smo spet nazaj v moji garažci in danes imamo unboxing. No, glavno, danes bomo naredili unboxing teh Pioneer zvočnikov. Zamenjati jih moram izključno zaradi tega, ker so tebi od JBL-a, to stari, kaj jih imam noter, je desen, je eden je od njih dveh, pač na tisti, ki na desni strani je slab, je skurjen. In zaradi tega moram zamenjati. In ko bom jaz to zdaj naredil, bom dal te noter, full easy, tiste poberem ven, jih preklopim, nazaj te nazaj noter in je to to. In zvočniki bi mogli delati, tako da, to je smooth. Kupil sem jih na mimo vrste, če koja zanima, sem dal njih, ne vem, 90 evrov za njih. Meni se zdijo uredi zvočniki, vsaj za mene, jaz ne rabim nekaj kakšnih zvočnikov. Subwoofer je narabim, ker ne poslušam takih muzik, tako da... Zakaj imam rad te zvočnike tako malo večje od zadi? Zdaj tako, ker imam rajši muziko v zadi, zdaj da slišim tudi kaj motor, ko se vozim, tako da ja. To je to. In mogoče bomo še v tem vlogu še kaj druga delili, kukor samo to in tisto, ker smo delili zadnjič, ker pač... Malo smo mi naredili, ne? Premo. Noben, v glavnem zdaj. Tu prej je tako ful lepo zataknjeno. In kaj dobimo noter? Navodila. Opis izdelka. Šraufe zamontirati. Hardware. Kabli, kaj jih že imam jaz, ko sem si jih tam naredil. No, v glavnem. Zdaj mi to moramo potrebno ven. Malo sem tako ven. Opala. No, pa to. No, v glavnem. To je zdaj zgleda tako. Opa, kaj pa to? Ha, kaj reče je tvoj. Op, ok. No, v glavnem, že tako je ven, nekaj narobo postavljen noter. No, evo ga. So streh delo, tako kot tisti. Samo da pri tistih sem ta tretji del delil sam, se pravi, ful pomembno je ta mrežica, da imaš, ker to ti zaščiti membrano, tako spoh, če jih imaš v kofanu, če voziš kaj odzadi, da se ne pač uniči, ker vam pokazal jaz, kako je ratalo s tisto moja zaščitna mrežica, kaj imam noter, zato kaj imam jega psa, ki ne zna biti tiho v kofanu, ko vidi koga, ki je ten ljudi laje, den skaka zelo po kofanu, imam že celo kofanu podrsen in tudi zvočnik bi lahko uničil, tako da ja. Drugače izgledajo ful lepi in sem ful zadovoljen z njimi, tako da, good stuff. Nisem, to sem jih kupil sam, tako da imam v kakim mislu, so bili njih 90 evrov, tako da niso bili prav drahi, če prašaš mene, ker se da bi tudi bolj drahe, samo nič. Ne rabi bi drahe, tako da ja. Dajmo mi zdaj to reči, vzemo te mi te stare zvočnike pobrati ven in dati te noter. No, glavno, zdaj viš, ta mrežica je že kar boja v bistvu, on sreče, da je spuh še cel zvočnik. Glavno, tista je še slabši kot ta. Glavno, pes mi skače meni tle vor po te polici in vse in tudi na ta zvočnik. In zdaj, če nima te mrežice, bi verjetno stal brez membrane, že kar bi strhla, tako da ja. Tu moram pobrati zdaj jaz dol, tiste ga noter, preklopiti in bi moralo biti to. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired. Tako stle, ne? To mogo dati stran. Ker če jaz prorazumem, to mora priti tle gor. Zvočnik se nasede. Prorazumem tako gor. In pa stisnim, tako da. Mnogo za mene ta stvarca zdaj. Hremo vrst. Ok, se pravi, če jaz da stoji ta reč ravno na, direkt na moji leseni plošči, kaj imam noter, moram ta, ta kos plastike, to od strani stran. Zakaj ta kos plastike, jaz ne vem, verjetno, če bi imel jaz sta reč prav narejeno bi verjetno bilo boljše, ampak ta gre dol in pol bo to pravo. Nikoli.
guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. Meni se zdi solidno. Times 2. Zdaj da vam pokažem, kaj sem prej govoril, a ne. Zdaj tega sem dal to mrežico gor, ker pač ni zastojna, ne. Je videti, da pač je fajn udrta že zaradi mojega pesa, ta majhnega, ki ne zna skakati, tako da ja. Nič, še tega zamenjamo in pa bo to to. Ok, se jaz pravi moram priznati, te V12-ki so trikrat boljši zveneči kot tevi. Je videti, da te so malo starejši in so že zutrujeni, tudi membrana in vse, tako da. Zveni ful uredi, basi so ful zakon. Nekje ima nekaj reč luft, na obi drug strani, verjam, da so to police, te, plastične, zaradi tega, ker pač enostavno, ko ti zavibrira membrana od basa, to ker strava so vse vkrat. Tako da to bo super za se voziti, bo ful lepo za poslušati, spoh po autocesti, kaj glasno. Tako da to je kar smooth, moram reči. Lepše sem jih dal gor, kukor te, to moram priznati, le lažje, čeprav še zmer ni bilo enostavno, ampak. Jaz vam kar, sem zadovolj, moram reči. 90 evrov čist zadosti za to, kar rabim jaz, nobena subwooferja, nič, to je super, dobro je. Itak načeloma takih bolj elektro, bass muzik ne poslušam, poslušam bolj rock in metal, tako da zato je že dobro, tako da to je super. Zdaj imamo samo še eno stvar za dati gor, ki pa ne vem kam bi jo dal, tako da ne vem, če bomo nadalje zdaj za, bi rekel, za stalno, da bo tam, tako da to je treba še ohotoviti zdaj, tako da. Zdaj prišel še moj tata, smo na radio tu naštimali tiste, da bo, da zveni ful lepo zdaj, tako da to je super. Jaz sem si zdaj tudi na, v avtu namontiral tisto, ko pride za telefončk, kaj ne že noter, kako se ti odpre in tisto. Tisto bom še enkrat pokazal, kako tisto zgleda. Tako da ja, to je, zdaj to je zaenkrat to. Za naprej verjamem, da imam še par reči, da jih bomo lahko zmontirali na hitro noter, kaj morajo še priti. Pač spet so nekje po ceni reči zviša, tako da ni tako hudega. Ja, tako da to je to za zdaj in se vidimo spet kmalo. Smo par dni po tistem, ko smo dajali radio zvočnike gor in bomo ugradili to stikalo v omarco noter, kjer imam armaturki, zato da bom lahko odpiral in zapiral luč, ker zdaj, ko sem tisto spremenil, pač se mi ne zapre luč, če ne, ne. Tako da to danes damo gor in šel sem kupiti tudi tisti adapter za anteno, tako da tudi tisto damo gor. Zato vam danes pokažem in je to to, tako da, ful super. Umazano vse ratalo, ko sem jaz to lepo zvrtal že. Tukaj zraven sem zvrtal še na luknjo tu. In tisto luknjo bom jaz zdaj vtaknil to stikalo. In pole bom v bistvu povezal še te kable na to stikalo. In z tistega stikala na to lučko. Tukaj, tako da, zdaj treba iti malo ciniti in delati. Pri originalnem stikalu pride ta jeziček, se stika s tem in ga potem stikalom odpiraš ali zapiraš. Jaz sem pa na mesto tega odrezal ta jeziček, tukaj zataknil eno žičko, tukaj sem zacinil drugo in to sem povezal na to stikalo tukaj. Se pravi, to bi moglo načeloma delati. Zdaj stisnemo stikalo. Evo ga, dela. Odlično je. Mislim, da mi je spadlo kar lepo not, tako da sem zadovoljen. Zdaj bom imel tudi ta predal odsvetljen, tako da very good. Zdaj pa anteno od radijeta naštimati. Evo ga, to je tisti stranc, kaj nisem imel. Zdaj ga imam. Zdaj moram v to tukaj. V to tukaj moram zdaj jaz priključiti tisti konektor. In tisti konektor bo šel pa. Tisti konektor gre pa tja noter. In to vse skupaj in pol bora antena tudi delala, tako da gremo probat. To tukaj. Vas, to gori tukaj noter. Tako. Evo, zdaj konektor je noter. Zdaj peljamo mi ta konektor med vsemi temi kabli. In tukaj noter. Tako. Ja, zataknemo. Evo la. Zdaj antena bi mohla delati. Po nas mi smo zdaj tisti radio zložili, zdaj vam pokažem, kako ta red izgleda.
In tako ko boste videli, je spadlo ful dobro. Je pa res, da tudi nimam samo radijata noter, več imam še kaj drugega zdravo in vam tudi pokazujem povedu zakaj. Tako da gremo noter. Ta stvar, co po mojo vsi poznaste že z vseh reklam možnih, kaj je bilo. Pač jaz sem si to naročil izključno zaradi tega, ker tle nimam nikamor telefona za odlagati. In pol mi paše, če imam tle, če grem kam, da pač vidim recimo pot, navigacija in te zadeve, če grem kam, ki moram ne poznamo, pa da je novo, ok. A ne, spadla je tako zdaj. Je meni mi je ful všeč, tako čisto je, ni problema, čisto pač. Ne, ni kličesto, ni nič kitaza, tako da to je super. Ki od spodi mi je dala mama, to je imela ona po računalniku, to je z več USB portov, se pravi, če jaz imam kakšno ljudi noter, ki bi si teli poln telefon, lahko priključimo in se bojo polje napolniti, tako da to je kar smooth. In drugače, zdaj moram povrniti še samo kaj bom s tem kablom tlele, ker je tako kar narodno obešen, tako da ja. Drugače pa kar v redu, no. Mislim, da bo zaključek današnjega vloga, upam, da ste uživali, smo popravili par stvari, kak smo jih prej naredili malo slabše. In tako da ja, zdaj drugič bomo videli, kaj bomo delili, jaz upam, da vas gdaj peljem sabo tudi, kaj grem furat skolan, kaj ta nisem še dolgo cajte pokazal. Tako da verjamem, da kakšen krat bomo tudi to posneli, tako da ja. Če imate kakšne ideje, kaj bi lahko posneli, ali kakoli, samo napišite v komentar. In če ne, pa ja, imam kakšno idejo, samo zdaj je karantena. Tako da, dosti izbireni, treba biti priden in počakati doma, tako da ja. Upam, da bom hmalo šel tudi spet kaj okrog z avtom, da bom tudi kakšen vlog, kaj grem kam kaj posnel, tako da. Drugo pa, nikaj, treba biti priden. Ok, stante zdravi, fantje.